Drage gledalke, cenjeni gledalci, z vami sem Alenka Završnik, strastna raziskovalka življenja in vsega lepega. Že več kot 10 let se ukvarjam z lepoto, ličenjem, ohranjanjem mladostnega videza, kozmetičnimi postopki, masažami in vsemu, kar nas dela popolne. Istočasno pa se zavedam, da je prav tako kot zunanjost pomembna tudi notranja lepota. Zato veliko časa posvetim tudi področju osebne rasti. Sem lastnica lepotnega salona s konceptom Forma Vita in blagovne znamke Popolna. Zakaj sem tukaj? Da na vaš ekran pripeljem popolno oddajo, namenjeno vsem, ki si včasih polnih izzivov želijo ostati zdravi, ohraniti kondicijo in vitalnost, spremljati trende, ampak hkrati ostati popolni v svoji posebnosti. Popolna bo k vam prinesla marsikaj novega, zanimivega in presenetljivega. Z vami bom odkrivala novosti v svetu mode, kozmetike, frizur, treningov, prehrane, kot tudi predstavila že tradicionalne in preizkušene koncepte. Seveda skupaj z vami, da bo čim bolj popolna. Drage gledalke, cenjeni gledalci, dobrodošli v oddaji Popolna v popolni sredi. Danes bo oddaja polna zdravja. Namreč vsi vemo, da obstajajo varovalna živila, da obstajajo živila z zdravilnimi učinki, da dejansko s kombinacijo le teh lahko dosežemo resnično zavidljive rezultate na področju dobrega počutja in pa zdravja. Česen in pa limona, nepremagljiva kombinacija. Vsi vemo, da je limona ne le za čaj, da se jo da uživati na različne načine in da je vsakodnevno uživanje le te skrajno dobro za naše zdravje. Prav tako je pa česen varovalno živilo in pa živilo, ki ga uvrščamo resnično med skoraj da prava zdravila. Tako da danes toplo pozdravljam našega gosta Jureta Trilarja iz podjetja Micromax, ki nam bo predstavil, je inovator, v bistvu tinktur Garlemon, to je česnove in pa limonine tinkture, tako da bova podrobno osvetlila to področje. Jure, dobrodošel. Pozdrav v mojem imenu in v imenu podjetja Micromax. Preko svojih izdelkov, se pravi linije Garlemon, bi rad ponudil širši populaciji, se pravi gledalcem, neko jasno sporočilo: alkalizirajte svoje telo. To pomeni, razstrupite se. Ustvarite neko bazično okolje, kajti vse te odpadne, velika količina odpadnih kislin, ki se sčasoma nabirajo v tkivih, povzročajo v prvi vrsti razna vnetja, ki posledično vodijo v resne zdravstvene težave. Zato je naša linija Garlemon ustvarja to neko bazično okolje, pomaga, spodbuja te samo ozdravitvene procese v organizmu in seveda krepi in skrbi za dober cel kardiovaskularni sistem. Torej, če prav razumem, se pravi leglo, da rečemo, oziroma izvor vseh bolezni je torej zakisanost telesa, zastrupljenost telesa? Izvor so te dejansko zakisanost organizma je eden bistvenih razlogov za vodenje v vse te težave. Tako da osnovna stvar, pri katerih lahko sami vplivamo na zdravje, je razkisanost organizma. Se pravi, ustvarjanje dejansko teh bazičnih procesov in posledično pripomoremo dejansko k tem, da je zdravje na višjem nivoju. Odlično. Kaj pa pravzaprav povzroča to zakisanost telesa? Kako pridemo do takega stanja? Je dovolj, če se samo zdravo hranimo ali v bistvu tudi z določeno hrano vnašamo neke snovi, ki ustvarjajo to okolje? Ja, kot sem že rekel, zakisanost povzročajo razni dejavniki, se pravi vnosi raznih živil v organizem, od zdravil, potem slabih navad, kajenje, alkohol, tudi stres na koncu koncev. In dejansko, ko pridemo do nekih slabih vrednosti, do slabega počutja, je pomembno, da nekaj spremenimo. Ne? In če ko nekaj spremenimo, je drugi dan boljši od današnjega. Se pravi, če ne naredimo nič za sebe, se bodo slabe vrednosti nadaljevale.
Absolutno. Kaj pa lahko za nas naredi česen in pa limona, kot sem na začetku omenila, se pravi dve živili, ki skrbno bdita nad našim zdravjem? Kaj v bistvu so učinkovine v teh dveh živilih, ki nam lahko pomagajo pri tem procesu raztrupljanja alkalizacije? Lejte, česen je eden najbolj zdravih živil, že sama preteklost kaže na to, ogromno študij je bilo narejenih recimo na osnovi česna. Vsebuje ogromno snovi, kot so recimo alicin, organski disulfidi, glukokanini. Vse to so snovi, ki pripomorejo k tem, da česen recimo dobro vpliva na organizem, da zmanjšuje vse te slabe vrednosti na ožilju, se pravi, krepi prožnost žilnih sten, izredno dobro vpliva na krvni tlak, na vse te maščobe in v kombinaciji z limono, ki je ogromen vir, se pravi vitamina C, in pa v naši izdelki vsebujejo tudi snov pektin, ki je v sami lupini. Vse te kombinacije dajo res dobre rezultate za samozdravljenje in te samozdravitvene procese v organizmu. Se pravi, to, kar je v limonini lupini, je tukaj tudi v vaših izdelkih. Se pravi, to, kar mi ne uživamo, ukolikor stisnemo limono in ne spijemo, tega pektina mi ne dobimo, če sem prav razumela. Ja, absolutno. Zato, ker limona v naših izdelkih, vsi izdelki so naravni, vsi izdelki so biološki. In v limonini lupini, ki jo tudi sami uporabljamo v teh naših izdelkih, je ogromno tega pektina, ki dejansko pripomore v kombinaciji s česnom za te prožnosti ožilja, ki so eden glavnih razlogov za dobro ožilje. Ok. Jure, pa da takole prašam. Če bi jaz pojedla par strokov česna, ali glavic v bistvu, česna na dan, ker bi se mogla zelo potruditi, a ne, pa verjetno kakšen meter okoli mene nobenega ne bi bilo, pa če bi kakšno kilo limon spila, ali bi dosegla enake učinke oziroma kaj je drugače, če uživamo ti dve živili v obliki tinkture ali pa če jih uživamo pač posamezno sam, kot živilo samo? Glejte, vedno je tako, da recimo, ko je nekaj v tekočini, ko je tekočini, v našem primeru je to tinktura, telo se skupaj lažje absorbira. Dejansko gre direktno v krvni obtok, ker če mi jemo trdo hrano, telo nekaj časa rabi, da vse skupaj predela, absorbira in recimo v tekočini, kot je tinktura, ni teh mogoče želočnih težav, enostavno je vse skupaj lažje. No, tako da je res priporočljivo vnos v tinkturi, v obliki tekočine. Velikrat ljudje mislijo, da je tinktura povezana z alkoholom. Ne? Tinktura pomeni v smislu vnos v organizem nekaj v manjših količinah. Ne? Tako da ni vedno nujno, da je prisoten alkohol, ker tudi obstajajo otroške tinkture, kjer pa teh alkoholnih zadev ni. Se pravi, v vaših tinkturah ni alkohol? Ne, ni alkohola. Okay. Dejansko je v teh tinkturah je osnova česen in limona, kot likit je voda in pa različni dodatki v obliki zdravilnih zališč, ki se potem specifično razlikujejo za same različne težave v organizmu. Kako, Jure, ste pravzaprav prišli na idejo teh tinktur? Vas je gnala neka lastna želja, izkušnja? Je to tradicionalen, preizkušen recept ali je to popolna noviteta oziroma kombinacija obojega? Gre za kombinacijo obojega. Česen in limona sta že neka starodavna, je že nek skupek starodavnega recepta iz preteklosti. Mi smo potem poiskali te informacije, seveda to nadgradili, ustekleničili in dejansko v čist novem proizvodu ponudil ljudem na trg. Ne? Odlično, odlično. Torej, da lahko tudi sami poskrbimo za svoje zdravje, ker v bistvu, če sami ne bomo, kdo pa bo? Ne? Tako. Prej ste omenil, da je to ekološka pridelava. Ja. To je zelo pomembno, verjetno. Absolutno, ja. Ekološka pridelava stremi k temu, da so ljudje ozaveščeni recimo o pridelavi, se pravi, samih kmetijskih proizvodov, o temu, da se ne uporablja teh kemičnih preparatov, pesticidov, gnojil, in da so ozaveščeni, da živijo z naravo, z rastlinami, z živalimi, tako da vse skupaj da eno celoto in dejansko je bioproizvod je predvsem nekaj drugega, kot če teh sestavin ni.
Absolutno, verjetno, če že skrbimo za zdravje, je prav, da skrbimo na najvišjem možnem nivoju. Tako da komaj čakam, da nadaljujeva z najino temo še naprej, vmes pa malce oglasov. Dobrodošli nazaj v oddaji Popolna, kjer se danes pogovarjamo o zdravju in kako ga ohraniti, se pravi, kako narediti maksimalno preventivo, da bo naše ožilje in pa naše telo čim bolj alkalizirano, torej razstrupljeno in pripravljeno na nove izzive vsak dan. Torej, Jure, moj današnji gost, midva nadaljujeva tele čudovite limočesnove tinkture, se pravi o učinkovinah le teh. Zdaj me pa zanima, Jure, a to moraš spiti celo steklenico na dan, recimo, da se razstrupiš, da alkaliziraš telo, a so to manjše količine, koliko je dejansko priporočljiv vnos tega v telo? Ja, glede na to, da so to dejansko pod imenom tinkture, tinktura pomeni majhen vnos, se pravi manjših količin v organizem dnevno, zato je tinktura tako narejena, da se v bistvu pije en mali kozarček po domače in štamparle na dan, se pravi ni cela 5 decilitra, recimo, tako da vnos zadošča za 3 tedne, se pravi steklenica, zadošča za 3-tedenski vnos. Potem je po navodilih se za en teden prekine in nadaljuje z drugo steklenico. Zdaj, ljudje, ki delajo, se pravi, neko preventivo, ki nimajo nekih resnih zdravstvenih težav na ožilju, se lahko odločijo za enkrat do dvakrat letno nek tretma. Ne? Ljudje, ki imajo pa povišane te slabe vrednosti na ožilju, je pa priporočljivo jemati tudi daljše časovno obdobje. Iz razloga, ker so to res dejansko same ekološke sestavine, ker je naraven proizvod, ker so proizvodi registrirani kot prehranski izdelek, se pravi, niso zdravilo in niso prehransko dopolnilo. In s tem razlogom se lahko absolutno pije daljše časovno obdobje. Jure, zakaj pa ste omenil en teden pauze? Zakaj pravzaprav je potreben odmor med jemanjem? Ja, v daljših časovnih obdobjih je vedno tako, da damo telesu neko prožnost, da zadiha po svoje, da se nauči tudi sam uravnavati mogoče te slabe vrednosti, ne ravno skozi neke prevelike količine vnosov. Ne. Zato je izredno pomembno, da so te manjši, vendar redni presledki med samim uživanjem tinktur. Se pravi, dejansko v tem tednu razmaka mi telo učimo, da se prilagodi na te dobre učinkovine in ga v bistvu učimo, kako ta proces samozdravljenja. Tako, ja. Tako. Samozdravitveni procesi so del teh tinktur, ki spodbujajo v bistvu te procese, da na naraven način nekako razstrupljajo telo. Ne? Kot smo že prej omenili, ta alkaliziranost, se pravi, te slabe vrednosti, kopičenje teh odvečnih kislin, res vodijo v neke lahko velike težave zdravstvene in zato je potrebno, da se ukvarjamo s tem stvarmi in da nekaj naredimo za sebe dobrega. No? Kdaj pa je najboljše začeti s temi tinkturami? Je to spomladi, ko se začnemo razstrupljati, to jeseni ali v bistvu je vseeno, kateri del leta začnemo, samo da začnemo nekaj v smeri razstrupljanja delati? Pravzaprav gre za odločitev vsakega posameznika. Ne, ko začuti, da nekaj v telesu ne funkcionira tako, kot je, ko začuti neka vnetja, ko začuti neko slabo počutje, takrat je treba narediti neko spremembo. V življenju je vedno tako, ko začutimo nekaj, če se nam nekaj slabega dogaja, je potrebno nekaj spremeniti. A ne, v korkal nič ne naredimo, bo jutrišnji dan enak današnjemu. Ne, in sprememb ni praktično in se vedno počutimo slabo. Če ne še slabše, ne? Če ne še slabše, ja. Ravno tako je pri teh naših izdelkih, ko ljudje začutijo, ko dotična oseba začuti, da pač enostavno rabi neko spremembo na samozdravljenju, bi rekel, ne? Smo mi ena izmed alternativnih možnosti, da se te stvari sprovedejo. Super. Zdaj, verjetno, kot se tudi morda bi se vprašala, kakšen okus, von, se pravi česen, vemo, če ga jemo, da potem ni vampirjev okrog vsaj meter, če ne več, morda v teh časih niti ni tako slabo, pa vseeno me zanima, je to enakovreden okus in pa zadah, da temu tako rečemo, če jemo
surov česen ali to je oblaženo zaradi drugih sestavin, ki so dodane? Absolutno je drugačen okus, če se to jemlje v tej obliki, kot jo mi ponujamo. Drugače pa jaz vedno rečem, to je okus in vonj po zdravju. A ne? In tisti ljudje, ki pač to sprejemajo, nimajo nobenih predsodkov, kar se tega tiče. Tako da brez problemov se to lahko uživa, če je le interes posameznika. Ne? Jure, povejte, katera se pravi bolezenska stanja ali pa neke spremembe v telesu blažimo s temi tinkturami? Se pravi, če prav razumem, vaš slogan je? Naš slogan je nega ožilja. V bistvu, nega ožilja. Ja. No, ta izraz mi je všeč, ker nega ožilja je nega kože, nega telesa. Ne? Ožilje je pa nekaj, kar je skrito, ne vidimo. Tako. Ampak verjetno ne, za zdravje še kako pomembno je zdravo ožilje, ker vemo, da bolezni srca in ožilja sodijo med vzroke na prvem mestu, kar se tiče obolelosti in pa smrti v Sloveniji. Ne? Torej, verjetno je čas, da nekaj naredimo tudi na tem področju. Katera stanja pa še lahko blažimo dejansko s temi tinkturami? Tinkture so namenjene v bistvu, tudi lahko rečemo, prečistite, osvežite in zaščitite svoje ožilje. Ne? In tinkture so namenjene, recimo, uravnavajo predvsem na naraven način ta visok krvni tlak, slabe maščobe na ožilju, prevelike količine sladkorja v krvi. To so tri ključne točke, kjer te tinkture res na naraven način delujejo. In ljudje, ki imajo take težave, je res priporočljivo, da se poslužujejo teh izdelkov. Torej, v vseh teh tinkturah delujejo tudi kot antioksidant, drži? Absolutno, ja. Se pravi, vemo, da kaj to pomeni. Kaj je to antioksidant? Zakaj potrebujemo dejansko antioksidante? Ker razstrupljajo telo. Ne? Antioksidanti razstrupljajo telo, učinkujejo na proznost žilnih sten, vplivajo na te proste radikale, ki so pravzaprav en glavnih razlogov za bolezenska stanja tudi. Ne? In enostavno res pripomorejo k dobremu telesnemu počutju. Jure, če se navežem morda na te proste radikale, ker vem, da v kozmetiki so pa v procesu zorenja, ne, da rečemo, ali pa po domače staranja, so tudi dokaj nagajivi element, ki povzroča starostne procese na sami koži. Torej, z uživanjem teh tinktur poskrbimo tako za zdravje, kot v bistvu za našo lepoto, pravzaprav posledično. Recimo, ja. Recimo, da je tudi to ena olepšava, recimo, neka nadgradnja za sam organizem. Skratka, celo počutje se nekako izboljša. Ne? In če se izboljša počutje, tudi lepši in boljši zgledamo. Ne? Seveda, da žarimo vsem svojem zdravju in pa lepoti. Ampak to je pomemben podatek, da dejansko kot antioksidant deluje tako na nego ožilja, tako na nego telesa od znotraj, ja. Tako kot na vzven. Tako, ja. Okay. Dobro. Kaj pa, če bi midva se dotaknila še nečesa? In sicer limona, česen, čudovita živila, ki očitno lahko za nas, naše ožilje, našo lepoto, naše zdravje, samo zdravljene ogromno naredijo. Kateri pa so še dodatki, recimo, ki so priporočljivi, ki so zdravilni, da to še podkrepi delovanje limone in pa česna? Ja, v naših izdelkih so dodani, glede na razne raziskave, na testiranja, vedno je treba vedeti, kaj gre skupaj, kaj ne gre skupaj in na podlagi teh testiranj smo se potem odločili, da bomo dodali v eden izdelek recimo kurkumo kot eden najmočnejših antioksidantov, že prej spomenila. V drugem je recimo potem dodatek ingvarja, lahko dodamo cimet, klinčke, muškatni orešček, skratka recepture, ki se spreminjajo in izdelki, ki so malenkostno specifično različni, glede na te dodatke. Osnova je pa tako, kot sem že prej omenil, česen in limona. Ne? Tako da ni alkohola in je kot likvid vsebuje vodo. Pa je kdaj prekmalu za začetek uživanja teh tinktur? Se pravi, da rečemo, ne vem, te tinkture uživajo samo ljudje po 35. letu, po 40. letu. Ali je smiselno, da začnejo že prej? Lejte, iz izkušen povem, da neki mladi ljudje tega nekako se ne poslužujejo. Zdaj, kje je ta meja, težko rečem, ampak tam nekako po 30. letu imamo primere, potem naprej pa niti ne spremljamo teh starostnih omejitev oziroma mej.
Tako da imamo različno populacijo, skratka, vsem so dostopni. Tisti, ki se res odločijo za neko spremembo, za nek zdrav način življenja, se sami odločijo, ne glede na leta. Ne. Super, Jure, komaj čakam, da nadaljujeva po oglasih. Dobrodošli nazaj v oddaji Popolna, kjer gostimo danes našega gosta Jureta, s katerim sva podrobno pogledala limo-česnove tinkture in zdaj v tretjem delu bova to naredila še bolj podrobno, kaj ne? Tako. Jure, najprej me še nekaj zanima. Ali lahko kombiniramo različne tinkture v enem dnevu? Se pravi, da vsak dan pijemo 2-3 različne, ali to nima nekega smisla, je boljše, da samo eno tinkturo naredimo kuro in potem naredimo pauzo in gremo spet na naslednjo? Vsekakor je kombinacija možna, čeprav ni to pravilo. Ne? Ljudje, ki se odločijo za nakup ene ali druge, enega ali drugega izdelka, ponavadi tisto popijajo do konca. Drugače pa ni nobenih ovir, da ne bi stekleni, se pravi, izdelke mešali med sabo, ker sestavine so si enake, se dopolnjujejo in se nadgrajujejo na konc koncev. No. Se pravi, bi jaz lahko 3 različne tinkture vsak dan pila? 3 različne tinkture vsak dan ni potrebno, zato okay. ker je dovolj je vnos samo ene sestavine, recimo v meri 0,5, se pravi, enega kozarčka. Ne? Na dan. Tako. Če se tega pije več, ne škoduje, ni pa nekih večjih vplivov. Ne? Ker dostkrat ljudje sprašujejo, ki imajo res mogoče neke večje težave zdravstvene in pridejo, a bi jaz lahko recimo vprašanje, ki sledi, ne? A bi bilo kaj, bi bilo boljše, če bi pol litra recimo spil na dan, ne? Ja. Prej je pa leta in leta nezdravo živel. Ne? Se pravi, to nima smisla. Ne? V bistvu moramo poudariti, da ljudje sicer v tem času iščemo instant rešitve, jaz pravim. Ne? Včeraj sem 30 let se zanemaril, jutri hočem biti pa fit. Ne? Včeraj sem se 20 let zanemaril, jutri pa hočem biti zdrav. Se pravi, ni instant rešitev. In tudi to ni instant rešitev, tako ker dejansko ima telo proces, ki ga ne moramo prehiteti ali pa preskočiti. In moramo razumeti, da je to proces, ki je vredno pri vsakem posamezniku malce drugačen, ker vsako telo je nekako posebno, drugačno, popolno na nek način in ima svoje specifične težave, s katerimi se sooča. In v bistvu pri nekaterih verjetno je efekt oziroma učinek, ki je tudi lahko merljiv, če prav razumemo, ne, dosežen v manjšem času, v krajšem času, pri nekaterih pa to zahteva malce dalj časa, ker tukaj verjetno je tudi pomembno, da razumemo to in da ustrajamo. Ne, da en dan pijemo, kot si rekel, pol litra, ne, potem jutri pa pričakujemo laboratorijske izvide izpred 20 let. Ja. Redna uporaba tukaj daje res dobre rezultate. Ne. In ljudje, ki se odločijo za spremembo, ponavadi to tudi naredijo. Ne? Tako da se odločijo, upoštevajo navodila, kjer je vse jasno napisano in če je res ta redna uporaba v sklopu teh napisanih navodil, so res dobri rezultati na vseh področjih, na izboljšavah in dejansko jih priporočam večini ljudem, ki imajo take in podobne težave. No? Jure, kaj pa recimo, kdaj je to optimalno zapitje? Je to optimalno zjutraj, ker recimo meni se zdi, da bi bilo najbolj zjutraj, da imam pred sabo cel dan, da te učinkovine delujejo, ali v bistvu je vseeno, ali zjutraj, opoldan, zvečer, pred obrokom, po obroku, je to kaj pomembno, kdaj pijemo? Pomembno je zgolj to, da se tinktura vnaša enkrat na dan, ne? Da se sledi ta ciklus, drugače pa niso vsi organizmi enaki. Recimo nekomu odgovarja uživanje te tinkture zjutraj, lahko se pije pred obrokom, lahko se pije zvečer. Skratka, kolikor svoje telo najbolj poznate, takrat se pač to konzumira. Ni nobenega pravila, nič ne bo narobe, če vzamemo zjutraj ali zvečer oziroma opoldne. Ok, super. Kaj pa recimo kakšne kontraindikacije? Obstaja kakšno stanje zdravstveno ali specifično, kjer pa vnos te tinkture ne bi bil zaželjen? Kontraindikacij zaenkrat nimamo, ker so to res same naravne sestavine. Že prej sem omenil, da je izdelek registriran kot prehranski izdelek. Zdaj lahko se pojavijo kakšne kontraindikacije, razen v primeru, če je nek organizem, se pravi, da
da je na neko sestavino... Kot alergičen tako, oziroma preobčutljiv, da, ne? Tako, da, uh-huh. da pride kakšna alergija. Ja. Da je alergičen na neko sestavino, takrat se enostavno to pač neha jemati. Ne. Ampak to ljudje v principu že iz preteklosti že poznajo, tako. Verjetno. Ne? Če je nekdo alergičen recimo na limono, na citruse, že v osnovi ve, da, da to ni izdelek za njega. Ne. Drugače tak. Pa nekih kontraindikacij absolutno ni. Ne. Super, ker je pač popolnoma naravno. Tako. Verjetno tele usedline, ki nastajajo, so popolnoma naravne, ker pač to je naraven produkt in verjetno gostejši, težji delci se usedejo na dno. Tako. Ker tukaj vidimo, kot da so se faze pač ločile, ampak to je samo posledica tega, da je produkt naraven in seveda z lahkoto tako. To spremenimo in moramo verjetno pri vsaki uporabi dejansko premešati, da se te sestavine med seboj dobro povežejo. Tako je. Ja? Okay. Vedno je treba to premešati, ker ta usedlina, tako kot ste omenila, je pač iz tega naravnega proizvoda in če bi bila noter kakršnakoli kemijski dodatek, kakršenkoli kemijski dodatek, do tega ne bi prišlo. Ne? Seveda, ja, ampak ker to je dokaz to, še en. Ne? To je dokaz še eden, da je to res naravno. Da je to res iz pravih naravnih ekoloških sestavin. Tudi izdelava je bolj kot neročna, gre za butično izdelavo za enkrat in se res trudimo in tudi, ko steklenica gre, recimo gre nekako del mene z njo. Absolutno, verjamem, Jure, da ste noter v tem z vsem srcem, dušo in strastjo. Ja, res je, ja. Zanima me, verjetno je z namenom steklena embalaža. Zakaj? Ja. Zakaj ni plastična, recimo, zakaj ni, ker je pač, bomo rekli, dostopnejša, no? Tako kot pa steklena. Ja. Zakaj ste se odločili, da dejansko pakirate v stekleno embalažo? V prvi vrsti je steklena embalaža pri našem proizvodnem procesu bolj ugodna, zato ker se pač pri samem polnjenju v steklenice gre steklenica prej v neko termično obdelavo, ne? In kar se dogaja na kar visokih temperaturah, in zato je steklo, ki to prenaša. Zdaj, vsakršna koli druga embalaža tega ne bi prenesla. To je glavni, mogoče in osnovni razlog. Drugi razlog je tudi skrb za okolje. Pač steklenice se, so povratne, a ne, lahko se uporabijo večkrat, dočim druga embalaža tega nima. Stvar izbire na konc konca. No. Se pravi, tudi, bom rekla, vsa vsebina v stekleni embalaži je nekako boljše ohranjena, verjetno kot pa v neki plastiki, ne? Ja, sigurno, ja. Sigurno je tudi to razlog, ja, da smo se odločili za to. Da je višji nivo embaliranja, poleg tega, da skrbi vsebina za naše zdravje, za naše dobro počutje, za našo mladost, pa embalaža skrbi tudi za to, da ne obremenjujemo po nepotrebnem še bolj zemlje, kot kakor jo že tako ali tako. Ja, ne? Absolutno. Da skrbimo tudi za naše okolje. Superca, zdaj pa... Kaj pa teli dodatki, ker sem pogledala, imate množico produktov, verjetno ste jih že veliko razvili, verjetno imate še nekatere v razvoju, kakšne adute še v rokavu, ki prihajajo k nam. Morda samo, da se dotakneva kakšnih vaših paradnih konjev. Kaj dejansko je tisto, ki ljudem najbolj prav pride, morda v tem času ali nasplošno, kaj je tisto, po čemer ljudje posegajo in ki bi priporočal našim gledalkam in gledalcem, da je v bistvu nekaj čudovitega, kar bi danes lahko začel s tem? Ja, naš glavni produkt je vsekakor kombinacija kurkume s črnim poprom. Kurkuma, kot smo že prej omenili, je res eden najmočnejših antioksidantov. Kombinacija s črnim poprom pa to kurkumo pripomore k veliko boljši absorpciji v organizem. Tako da vse to vpliva na razna vnetja v ožilju in res na izboljšave tega krvnega pritiska, krvnega tlaka in pa teh maščobnih oblog v telesu. Tako da kurkuma je vsekakor naš najboljši izdelek, najbolj prepoznan. To je tale tinktura, to je tale ne? Zadeva, take ja. Čudovite barve, verjetno to barvo daje kurkuma. To barvo daje tinktura, vsekakor. Ja. Za koga pa bi bila ta, recimo, da rečemo, to je vse splošno, za vse ljudi, za nego ožilja, za preventivo in za kurativo koga? Teh ljudi, ki imajo težave za vneti v telesu, ljudi, ki imajo težave z ožiljem? Absolutno. Ljudje, ki imajo težave z ožiljem, običajno posegajo po enem izmed naših proizvodov. A ne? Zdaj, različni proizvodi so malenko specifični, vplivajo na druge, se pravi, dele telesa. Če mogoče spostavim kombinacijo ingver s črnim poprom,
ingvar s črnim poprom, poleg tega, da ohranja dobro ožilje, skrbi še za dihalni sistem, ker je malenkost Se pravi, dihalni sistem, kje je podpora dihalnemu sistemu v limonočesnovi tinkturi, tukaj le s črnim poprom ali z ingvarjem? Ja, črni popr in ingvar, oba sta, mislim, ta kombinacija je izredno dobra za dihalni sistem in za sklepe in se razlikuje recimo v kombinaciji to s kurkumo. Tale recimo, kar se tiče cimet, klinčki, muškatni orešček, je pa najbolj priporočiva za ljudi, ki imajo težave s visokim krvnim sladkorjem. Če bi spostavil še potem tole možnost, ki jo imamo kot pod imenom čebulino. Aha, čebulino, se pravi, tukaj pa ni česna zraven, ja, sumim. Ta čebulino je pa prva stvar, ki smo jo naredili na osnovi čebule. Vsebuje te kombinacije, se pravi čebula, ingvar, med in limona. In je v bistvu kot prehladna preventiva. Priporočeno je za ljudi, ki imajo pač te prehladne težave in ki imajo tudi težave z izločanjem tega pljučnega pljučne sluz. Ne? Uh-huh. Tako da to spravi, je... Blaži izkašljevanje. Blaži izkašljevanje, ja, in povzroča boljšo nekako dihanje in razbremeni ta cel zgornji dihalni sistem. Zadnja varianta, ki smo jo pa zdaj naredili, je pa edini izdelek, ki ga imamo tudi na osnovi pomaranče, je pa pod imenom Orangino. Notor je pa pomaranča, datelj, cimet in pa česen. To je pa neka zimska preventiva na vseh področjih in je dejansko kot ena zimska varianta za ožiljeno. Pravi, taka malo božično vzdušje, tako je. Glede na sestavine, mislim. A ne? Ja. Jure, a bova midva danes morda kaj probala? Mislim, da se spodobi, da nas zdraviva zdravju. Tako. Kaj meniš? Danes imamo pripravljene dve stvari, to se pravi oranžino in čebulino. Tole moje, verjetno je čebulino. Tole je čebulino, to je... Von je izjemno prijeten, ampak zraven čebule je tudi... Čebula, limona? Ingvar, med in limona je v tej sestavini, v tej moji je pa cimet, dateljno sirup, pomaranča in pa česen. Na zdravje, za zdravje in zdravo ožilje. Na zdravje. No, pa probajmo. V bistvu je zelo dober okus. Pravzaprav me je presenetil, ko sem imela v glavi razmišljala o čebuli, ampak jih hkrati skoraj ne zaznam. Ker dejansko je, prevladuje okus po limoni in ingvarju. Ja. Dober okus. Ne samo, da je zdravo, tudi dobro. Včasih je to povezano s tem, da če je zdravo, ni dobro. Ampak v tem primeru lahko pričam, da je tudi dobro. Ja, in s tem razbremeni malo tisto okus čebule, ki ga mogoče nekdo ne mara. Ne ljubi. Tako ga ni. Tako da super. Zelo dobro. Ja, jaz definitivno bom preizkusila kakšno od navedenih tinktur oziroma verjetno tudi več njih, ker verjamem v to, da preventiva je najboljša kurativa. Absolutno. Zato, da bodo pa tudi naše gledalke in naši gledalci zdravi, imava pa pripravljeno nagradno igro. Kaj ne, Jure? Tako. No, zdaj pa na plano z nagradnim vprašanjem. Nagradno vprašanje bi bilo takole, kateri je naš vodilni izdelek v sklopu Garlemon tinktur? Odlično vprašanje, svetujem, da ga ne googlate, ampak da pogledate seveda našo oddajo Popolna, kjer se skriva odgovor. Nagrada pa je? Nagrada vodilna tinktura. Pa je vodilna tinktura, recimo. Ena izmed tinktur po izbiri. Odlično. Posameznika, ne? Odlično. Torej, drage gledalke, spoštovani gledalci, tole je bil Jure Trilar s svojimi tinkturami za zdravje, za zdravo ožilje, za nego. Jure, samo še zadnja misel, kaj bi želel gledalkam in gledalcem predati? Kakšno je vaše sporočilo? Ja, povedal bi čist preprosto, močno sporočilo, da dober krvožilni sistem podaljšuje kilometrino življenja in zato skrbimo za svoje kilometre. Še na veliko kilometrov. Enako. Na zdravje za zdravje in se gledamo kmalu vsako sredo v oddaji Popolna.